Tako da jaz mislim, da sva, bomo še preverili. Ok. Dober večer v čudoviti večer. Dober večer, Igor, med nami. Dober večer. Jaz sem danes izredno, vesela, seveda zaradi tega, ker sem tudi v Sloveniji. In danes na obisku pri enem zelo simpatičnem gospodu, profesorju, Igor Kononenko. Pozdravljeni, Igor, med nami. Igor, vi ste profesor na, fakulteti za informatiko. Računalništvo in informatiko, no, boste mi malo pomagal. Tam ste redni profesor, že zelo dolgo. Kako dolgo ste tam redni profesor? Od leta 2000, to je zdaj koliko, 23 let bo. 23 let. Delate z, tule sem si prav napisala, umetna inteligenca, strojno učenje, nevronske mreže, kognitivno modeliranje. Boste kaj mi povedal, kaj je to umetna inteligenca? Umetna inteligenca so stroji, ki pač uporabljajo algoritme, ne? Torej gre za računalnike seveda, ne? Ki uporabljajo take algoritme, da oponašajo inteligentno obnašanje človeka. Torej, zaradi svoje izredne hitrosti, a ne, lahko zelo težke probleme rešimo z pravzaprav relativno preprostimi algoritmi. Algoritmi umetne inteligence se niso bistveno spremenili od 60-ih let, ko so računalniki nastali. Ne, že takrat so bili znani večina teh algoritmov. Kar pa je izredno napredovalo, je pa tehnologija in hitrost in zaradi tega so pač sposobni rešiti težke probleme. Sam ljudje pozabljajo, ne, ko rečemo umetna inteligenca, ne, da so to pravzaprav nezavedni stroji, ki slepo sledijo ničlam in enicam. Samo to. Računalnik vidi samo zelo dolgo zaporedje ničel in enic, ki mu sledi pač avtomatsko. In seveda pač ta stroj se čisto nič ne zaveda, kaj počne. Ničla lahko pomeni ugasnjena luč, pa je enka prižgana, ali pa ničla pomeni ne odvrzi bombe, pa ena odvrzi bombo. Računalniku je čisto vse eno. Čisto je vse eno, ne? Človeku ne bi smelo biti vse eno. Človeku ne bi smelo, tudi tega se bomo dotaknila. Zdaj pa strojno učenje, to je verjetno povezano, ne, na konc koncev, ja, drug za drugim. Torej, jaz se pravzaprav od leta 82, ko sem diplomiral, se ukvarjam z strojnim učenjem, najprej kot mladi raziskovalec, potem pa pač asistent, docent do redne profesure. Zdaj imam pa že svoj laboratorij, 15 zaposlenih, od tega nas je 5 profesorjev, ki se ukvarjamo prav z strojnim učenjem. Strojno učenje pač pomeni to, da se računalnik iz podatkov poskuša nekaj naučiti. Zdaj, ko rečem, da se nauči, je to že narobe. Računalnik slepo sledi algoritmu in iz podatkov tvori neke drugačne podatke in iz tiste podatke potem uporablja za to, da rešuje problem. Ampak mi pač v našem žargonu pravimo, da je računalnik je pameten, da razume, da pač rešuje problem. Dejansko je pa to vse pravzaprav še vedno samo slepo sledenje ničlam in enicam in dobro se tega zavedati. Ja, in to je v bistvu produkt človeka na konc konca, ne? Seveda, Da ga programiramo. Nevronske mreže. Nevronske mreže je oblika strojnega učenja, ki oponaša v bistvu delovanje možganov, seveda na zelo abstraktnem nivoju. Ja, torej, en naravni nevron je superračunalnik. In takih superračunalnikov imamo mi v možganih pač ogromno. Ne? To so številke, ki si jih niti ne moramo predstavljati. Ne? To je 10 na 14, ne? Nevronov, superračunalnikov. Medtem, ko umetna nevronska mreža uporablja pa zelo preproste nevrone, to so tako preprosti, da bi se človek kar zasmejal. Ne? Ko mu rečemo nevron, dejansko je to tak zelo preprost avtomat. Ampak pač tehnologija je že toliko napredovala, da lahko povezujemo, ne, algoritmično te nevrone med seboj in s pomočjo pač nekih relativno preprostih algoritmov lahko potem rešujemo zelo težke probleme. Zakaj? Zato, ker so te računalniki toliko hitri.
in teh nevronov je zdaj lahko nekaj milijonov, ne? Številke, števila umetnih nevronov grejo že v milijarde, ne? In pač seveda s takim močnim strojem res lahko rešiš težek problem. Okay. Ampak to so še vedno samo algoritmi. In algoritmi in plod človeškega dela. Seveda. Kognitivno modeliranje. Kaj je pa to? No, gre pač za to, da poskušamo oponašati, a ne, kognitivne procese, ki se dogajajo pri človeku, ne, jih pač modeliramo in poskušamo pač spraviti te procese v računalnik, da bi pač tudi on se podobno obnašal, kar se da, ne, marsikaj se da narediti. Velik del tega kognitivnega modeliranja je pa pravzaprav poskušati razumeti, kaj se pravzaprav dogaja v naših možganih, medtem ko človek razmišlja, medtem ko spi, medtem ko rešuje nek problem. Ja. Ja, vi ste že zelo dolgo, nekaj, kar sem prebrala, o vas tudi 225 znanstvenih člankov ste napisali, ne, ste sodelovali pri njih 13 učbenikov in tako. Zdaj pa recimo veliko se govori v svetu, ne, bova midva šla tudi potem kombinacijo te umetne inteligence in duhovnost in tako dalje, kaj je možno, kaj ni možno. Veliko je zdaj to zelo popularno v svetu, veliko je ugibanj, da bi lahko recimo ta umetna inteligenca, čeprav ste malo že nakazu, ne, lahko zamenjala enkrat človeško bitje. Kaj vi mislite o tem, recimo? No, pač te naši stroji so digitalni stroji. To pomeni, da so omejeni na digitalni svet, in na ta digitalni svet je omejen tudi naš razum, kar pomeni tudi logika, kar pomeni tudi algoritmi, kar pomeni tudi vsa matematika, funkcije in tako naprej. To je matematika že pred, ne vem, 80 leti pokazala, ne, da obstajajo stroge meje, kaj lahko znanost opiše in s tem tudi naš razum, vse ostalo je neopisljivo. In zdaj, če se spomnite iz srednje šole, imamo diskretni svet, to so racionalna števila, to so ulomki, a ne? Se spomnite? Ulomek je razmerje dveh števil, a ne? In racio, racionalna števila, racio pomeni hkrati tudi razum, a ne? In racio pomeni hkrati tudi razmerje. In tako deluje naš razum, vedno primerja dve stvari med sabo, ne? Medtem ko realna števila, realnost, matematiki so zelo dobro izbrali ta imena, ne, teh števil, je pa v veliki večini iracionalna. Ne, torej, če primerjate racionalna števila, ki jih je neskončno mnogo, ne, ampak števno neskončno, medtem ko realnih je pa neštevno neskončno, pravzaprav gre za potenčno množico. Potenčna množica pomeni eksponentni bum. Ne, če imam jaz osnovno množico, ki je neskončna, ta eksponentni bum je kontinuum, kot mu rečemo, ne, realnost je, ampak velika večina teh realnih števil je iracionalna. Tako rekoč bi lahko rekli, da je zanemarljivo malo racionalnih števil, oziroma diskretni svet je tako zelo omejen, realnost je pa tako zelo bogata, da razum ne pride zraven. Zmanjka nam besed, zmanjka nam funkcij, zmanjka nam algoritmov, in to zelo kmalo nam jih zmanjka, zelo kmalo. Vse ostalo, ne, se pa ne da z razumom, zelo z znanostjo se ne da, ne. Najverjetneje se pa da začutiti. Začutiti z srcem, z čustvi in predvsem z srcem in da včasih vidimo. Včasih pridejo stvari k nam, ker ne vemo zakaj. Ne, ko smo odprti, ko teče, ne, in takrat so dolo ta intuicija. Ne. A je to ta intuicija, ko se nekako povezujemo z našo dušo, z našim večjim jazom? Kako je to? Z univerzumom bi jaz rekel. Ne. Tako. No, dejansko vsi res ta pravi znanstveniki, ne, so toliko ponižni, ne, da vedo, da je razum omejen. Tako. In da pravzaprav tisto, kar so odkrili, ne, marsikaj so odkrila, ne? Pravzaprav priznajo, da to niso oni odkrili, ampak da je to prišlo. Ne? In to je že Einstein. Einstein je ikona znanosti, ne? Ne povejo pa, koliko je bil duhovni. Absolutno. V šolah nam ne povedo, koliko je bil duhovni človek. On je rekel,
Vera brez znanosti je slepa, ampak znanost brez vere je pa hroma. Je pa hroma, ne? Absolutno. Prvo mi je celo malo žal, da niste bil moj profesor matematike, tako ste lepo zdaj povezali v teh realnih številkah in olomkih in tako dalje. Zdaj pa, prej ste rekel, če gremo, se malo vrnemo nazaj na umetno inteligenco. Ste rekel, umetna inteligenca je stroj in dokrat, kako ste že omenil, ne samo stroj, ampak digitalen stroj. In zaradi tega ne more biti nikoli kot človeško bitje, ker človek ima kaj? Čutenje, dušo, kako bi temu opisali? Kakšna je razlika med človekom, sedaj našim, mislim človekom, in med digitalnim strojem? Torej, bistvena razlika je definitivno zavest. Zavest, ja. Problem tega izraza zavest je v tem, da je to subjektivna zadeva, ki jo ne moreš izmeriti, ne moreš jo testirati. Lahko jo samo začutiš in to samo pri sebi. Tako. Torej, če si zavestno bitje, potem lahko samo ti to veš. Medtem, ko nekdo druga za njega, pač lahko samo sklepaš, ker je podoben tebi, da je tudi zavestno bitje. Ampak zavest kot taka, kot izraz, je neopisljiva. Znanstveniki se na veliko ukvarjajo zavestjo. Obstajajo pač te svetovne konference o zavesti. Center je tam v Tucsonu na univerzija, ne? Ja. Ampak imajo te konference po celem svetu, to so svetovne konference, ki se jih udeležujejo praktično iz vseh področij znanosti, in matematiki, fiziki, kemiki, biologi, zdravniki, računalničari. V zadnjih, ne vem, 10 letih vabijo na te konference tudi mistike, torej tiste, ki so posvetili svoje življenje zavesti, ne? Ampak vsi ti znanstveniki se med seboj strinjajo, govorijo o zavesti vsak svojega zornega kota, hkrati pa se strinjajo, da nimamo definicije zavesti. Nimamo definicije. Nekdo govori o individualni zavesti, ali je to tista skupna consciousness, ki se zdaj veliko govori, pa povezujejo za kvantno fiziko in tako. Spet odvisno, o čem govorimo. Še moramo to definirati. Tudi tukaj je velik. Ampak definicije zavesti ni. Tako kot definicije Boga ni. Če rečete Boga, dejansko ne morete nič pametnega povedati o tem. Ali pa če rečete ljubezen. To je stvar, ki se jo ne da definirati. Lahko jo začutiš, lahko jo živiš. Ne moš pa nič pametnega o tem povedati. In to velja za celotno modrost. Modrost je spet nekaj, kar je neopisljivo, česar se pravzaprav z razumom ne da niti opisati, niti približati. Da se pa začutiti. In da se doseči to modrost. Tako kot se da zavest doseči, tako kot se da Boga doseči. Jaz pravzaprav vedno rečem, Bog je enako ljubezen, je enako zavest in je enako etika. In je enako človek, ko v bistvu vsak je. Ja, človek pa je do neke mere bi lahko bil. Da smo mi vsi, vsak, nekateri govorijo, da smo mi vsi ta produkt te zavesti, da smo, da je v nas in kaj pravite na to temo? Vsi imamo ta potencijal, da dosežemo to zavest. Ampak ker smo v tej igri, na tem planetu, ki mu pravijo modreci otroški vrtec, in delamo neumnosti in dejansko rabimo kar nekaj časa, da spoznamo, da dosežemo to modrost. To je naš cilj. Ni pa to lahko, sploh ne. Ni lahko, ampak da že ozavestimo nekako, kaj je vse možno in da vemo, tudi to, da nekatere kar malo strah te umetne inteligence, ampak vi ste zdaj povedali, da bi bilo zelo težko, da bi res bila ozaveščena, dokaj je to digitalni stroj. A mislite, da bi se lahko naredil biološki stroj in da se bi duša inkarnirala? Jaz verjamem, da. Mi smo tudi biološki stroj. In pač je pa res veliko večino našega življenja odživimo dejansko kot avtomati, kot stroj, se ne zavedamo. Torej,
imamo neke trenutke, ne, ko pride do tega, da se zavemo, ne, ampak takoj, ko razmišljamo, ne, in velika večina našega življenja je v razumu, ne, šolanje je praktično celotno v razumu, in ko ti razmišljaš, se ne moreš zavedati, ne gre, ne. Ti moraš dejansko misli in razum od stran, če želiš priti v točko zavedanja. Ne. To pa ni lahko, zakaj? Ker pa smo tako naučeni, da pač non-stop, a ne, premlevamo in ocenjujemo. In smo tako zelo navezani zdaj na ta materialni svet, ki je, kot pravijo modreci, iluzija. Ne. Ki je iluzija. In fizika seveda to potrjuje, ne. Vsej fizičnega sveta tako rekoč ni, ne. To, da je recimo tale miza, ja, kvanti fizik je tudi zelo popularni. Masa, ne, tega sploh ni, to je vakum. Mm-hmm. Ne, to je vakum, to so samo neka polja, ki mi preprečujejo, da bi moja roka šla skozi to mizo. Ne. Mm-hmm. Če bi bil mojster in bi uredil pač svojo roko, tako bi šla komod čeza, ne, ker je to vakum. Ja, ker je to vakum. Ampak ta iluzija je tako močna, ne, jaz temu rečem virtualni svet. Ne, ta virtualni materialni svet je tako prepričljivo, ne, da nas pač potegne in smo, živimo v tej iluziji in smo v bistvu, kot rečejo nekateri, sanjamo. Ne. To so sanje, ne. To naše življenje je v bistvu sanjanje. Ne. Šele potem se prebudimo, ko zapustimo ta fizični svet. Ko zapustimo ta svet in časi se sprašujemo tudi mogoče, ali kaj je realnost, ali je ta realnost tukaj sedaj, ali je v naših sanjah, pravih sanjah realnost, ne? Tudi to je neka ene igre. Zdaj, vemo tudi, da uporabljamo zelo majhen procent naših možganov. Kaj pravite na to? Kako bi lahko to povečali? Ali imate kakšno idejo? No, pač možgane izkoriščati pač se da na razno razne načine. Ne. Seveda obstajajo tehnike, ki pač povečujejo inteligentne zmožnosti možganov. Ampak jaz mislim, da ni namen tema, ne, da bi zdaj mi 100% izkoristili te možgane in postali super inteligentni. Ne. Ampak dejansko, ker možgani so, poleg tega, ne, da so zelo močen stroj, so hkrati antena, ne, ki nas povezuje z univerzumom. In mislim, da je to pravi pristop, ne? Da dejansko se ne delamo preveč pametne in poskušamo z razumom, ne, dognati vse skrivnosti tega vesolja, ker jih ne bomo nikoli, ampak, ne, da se prepustimo in dovolimo, ne, univerzumu, ne, da vstopi v naše srce, da odpremo to naše srce in živimo iz srca. To ljubezen tega Boga, to etiko. Ne? Etika pa morala, to sta dve čist različne stvari. Ne? Morala je pač razumska zadeva, ki nam jo pač kultura okoli nas, ne, v kateri živimo, nekako narekuje, zato da pač tako funkcioniramo. Etika pa ne, ne? Etika je tist, kar čutimo v srcu. Kar, da je prav. Kar vemo, da je prav. Ne? Tako. In vemo, ne, da je, ne vem, nek kriminalc, ki so ga oprostili zaradi pravnega sistema. Ne. Ja. Vemo, da to ni prav, ne. To čutimo, vemo. Ne. Čeprav neka logika pa pravni sistem... Neki programi, ne, nam narekuje malo drugače. Drugače. In kako gremo v ta svet? Ne? Prej smo se pogovarjala, da mi smo možgani. Seveda smo programirani od otroštva naprej, verjetno še kaj prej. Tukaj smo se prišli, kot ste rekel, duša, ne, se je inkarnirala in se prišla učiti, smo mali otroški vrtec, ki se igramo določene igre, da bi se naučili, da bi dobili določene izkušnje, da bi zrasli verjetno, kakorkoli lahko to opisujemo, ampak to smo spet v možganih. Kako, na kakšen način bi vi priporočali, da najlažje pridete v stanju iz možgan v srci? Kot modreci pravijo, ne, vsak mora sam prehoditi svojo pot. Ne. Oni so lahko kaži poti, ne, lahko svetujejo, ne, ampak prehoditi moraš pa sam. Ne. In zdaj teh poti je neskončno mnogo. Ne. Pravzaprav vse poti vodijo k Bogu, nobena ni napačna. Ne. Pač pravijo, vse poti vodijo v Rim, ne. To je samo pač,
narobe interpretirana resnica, ne? Vse, ko ti vodijo do Boga. In kot pravi Hafiz, ne, vsi smo na duhovni poti, vsi iščemo Boga tako dostojanstveno in tako hitro, kolikor le zmoremo. Tako. In ko enkrat to dojamaš, ne, da pravzaprav vsak, ki dela neumnosti, je dejansko otrok, ne ve. Ne, ne ve, ja. Otrok pač dela neumnosti, zato ker ne ve. In otroka ne moreš sovražiti, sploh pa ne svojega otroka. Ne. Karkoli neumnost naredi, ga ti še vedno z ljubeznijo sprejemaš. Problem, ne, pri nas je pa to, da sosedov mulc pa že, je pa že zloben, ne. Naš ni, ne, ampak sosedov pa je. Ne, Jezus je seveda vedel, ne, da smo vsi otroci, ne, tudi odrasli, ki delajo neumnosti, ne. In je seveda lahko ljubil vse brez zadržkov, ne. Ja, brez, to je... Brezpogojno, ne, kot pravimo. Ne. In naučiti se te ljubezni, ne, je izredno težko, ne, ker pač neprestano obsojamo, ne, neprestano poglega, ne, kaj dela, ne, lega, koliko trpljenja je naredil. Ne, in to je tist, ne, kar nas omejuje v tem sprejemanju. Naša naloga je naučiti se sprejeti ta svet, ne spremeniti ga. Ne, če pač fizični svet ne more biti idealen, nikoli, ne, ne more biti raje na zemlji. Ne. Fizični svet je pač namenjen temu, da trpimo in skozi to trpljenje rastemo in se nekaj naučimo. Ne. A, ko to spoznaš, ne, in ko spremeš svet tak, kakšen je, ne, za vsem. Ja, za vsem, kar je, ne, za trpljenjem. Ne. In z torej, vsemi plusi in minusi, ne? Ko to znaš izenačati, ne? Potem si naredil svojo si naredil domačo nalogo in veliko pot, to pomeni, da imaš še res rad vse vsakega, ne glede na vse, da odpuščaš, da greš lažje na pot, da ne ponavljaš recimo določenih vaj, ne? Da zavestimo stvari, ne? In da smo v srcu in da smo v ljubezni. Najslabša energija je dejansko sovraštvo. Ne? Najslabša energija je sovraštvo. In da razumemo, da verjetno tudi tisti, ki delajo drugače, ki delajo, kar vam ni nam ni mogoče všeč, da ne delajo za nalašč, ne? Ker pač ne zmorejo, ne znajo drugače. Ne? Tudi... Vsak se trudi po najboljših močeh. Ja, tako. Vsak se trudi po najboljših močeh. Čeprav včasih je težko to sprejeti. Je težko sprejeti, ampak to je spet, ne? Kje smo? Trening, tudi trening ljubezni. Mogoče še greva malo nazaj, pa bomo spet šla tudi na vašo pot, kako ste se vi srečali s to duhovnostjo in tako. Znanost. Jaz gledam znanost tudi kot ene določene programe. Ki je dobro, da jo imamo, ki je dobro, da imamo ene sisteme, da jih lahko opišemo, da jih lahko razumemo, da gre to naš razvoj človeški, ampak so še vseeno določeni programi. In včasih se mi zdi, da smo preveč v teh kockah in ne vidimo iz teh stranic. Kaj vi pravite na to o znanosti, recimo? Ne? Ja, znanost je... Mislim, že zaradi pač omejenosti razuma je znanost omejena. Ne. Je pa res, ne, da pač narediti ta preskok, ne, v duhovnost, potrebuješ osebno izkušnje. Ne. Tako. Če ni osebne izkušnje, ne, potem pač ljudje so omejeni, pa ne zaradi tega, ker bi bili zlobni. Ne. Enostavno ne morejo drugač, ne. Nimajo druge izkušnje. Ne. In... oni verjamejo, pravzaprav zaupajo tej znanosti, ne, kot so nas pač s to korono, ne, zaupajte v znanost, ne, kada je to odrešitev sveta, ne, kar je seveda noro, ne, kajti znanost je treba vedno dvomiti. Ne. To je osnova znanosti. Osnova znanosti, ja, je dvom. Osnova znanosti je dvom, če ne moreš napredovati. Točno tako. Ne? In to so mnogi znanstveniki tudi poskušali dopovedati in tem politikom in tem medijem, ne? Ampak nažalost niso prišli skozi, čeprav ne, je kar veliko gibanja teh odprtih, da tako rečem, znanstvenikov. Ne? Veliko, veliko.
Ampak tudi znanost je tudi znanost je dokazala, kako stres deluje na naš imunski sistem, recimo, če se vržemo na izzive, ne, ki so bili zadnje dve leti, kako lahko podpremo le tega, ne, kako lahko izboljšamo rezultate, da so virusi oziroma vse, kar tudi del nas, so vedno bili in vedno bodo. Ne. Vse je svojim namenom, tudi ta stran obstaja. Je pa tudi to, ne, kaj pravite na to? Kadar mi delamo znanstveni poizkus, ne, tista oseba, ki ima namen, da dela določeni poizkus, lahko pliva na rezultate. Jaz sem to prepričana. Kaj vi pravite na to? To je definitivno res, ne, čeprav znanost noče nikakor tega priznati. Ne. Ja. Znanost nekako ustraja na objektivnosti. Ne. To pomeni, da pač tisti, ki dela poskus, ne bi smel vplivati na rezultat. Ne. Ampak nažalost temu ni tako. Ne. To kvantna fizika lepo pokaže, ne, dejansko z svojo voljo, ne, z svojim namenom, dejansko vplivaš na rezultat. Ne? Ja. In zato so ravno te parapsihološki efekti ali pa te mejni pojavi znanosti, ne, so tako zelo problematični, ne? Kajti nekdo se bo odločil, da bo pokazal, da molitev deluje in bo delovala. Ja, drug se pa ne bo, pa ne bo delovala. Nekdo bo pa hotel dokazati, da ne deluje, ne? Pa bo naredil zelo podoben ali pa celo enak poskus. No, če se najdi, ga nikakor ne moreš. Ker ne moreš, ne. Ampak ja, podoben poskus pa bo pokazal statistično, ne, da ne deluje. Ne. In to je problem. Ne. Mislim, vse obstaja, ne vem, 10 znanstvenih člankov objavljenih v revijah, ki pokažejo, da molitev deluje. Absolutno. In to ne molitev zase. Ne. Za drugega deluje, za druge in za vas. Za drugega, ki ga sploh ne vidiš na daljavo, ne. Ali pa šlo za osebo, ki jo ne poznaš, poznaš samo njegovo ime pa fotografijo mogoče, ne? In to deluje. Uh-huh. In to je dokazano na znanstvenih člankih, kar pomeni, da bi zdravnik lahko predpisal namesto tablet molitev. Ja, to je ogromno že tega dokazano. Ampak ortodoksna znanost seveda tega ne bo sprejela, mislim, vsaj še nekaj časa, ne? In pač rečejo, to je bedarija. Ne? Žal je res tako, ne, da smo toliko omejeni, toliko smo navezani na znanstvene osnove, ne, ker če ti sprejmeš duhovni svet, potem se ti podreja vse odprej. Ja, podreja se kocke, ne, zdaj, ne. Ja. Jaz sem imel te težave na začetku, ko sem padel v duhovnost. Ja. Mi je razum izredno nagajal. Ne, jaz sem si hotel vsako stvar razložiti, to nisem sprejel kar tako. Ja, zakaj, poznam. Kako to deluje, zakaj to deluje. Ne? In pol, ne, ko sem pa videl te meje, meni je dejansko matematika pomagala, da sem to sprejel, da je moj razum omejen, da obstajajo zelo stroge meje in to močne meje, takrat sem pa se umiril in sem rekel, ok. Moj razum malo se umakni, pusti, da stvari delujejo in stvari so dejansko delovale. In kako ste si z matematiko to razložil? No, ravno tisto, kar sem prej povedal. Racionalni svet pa realni svet, ki je iracionalni. Ko sem to nekako ozavestil, sem pa lahko sprejel, ne, da lahko rečeš o neki energiji, da ji lahko rečeš Jezus, da ji lahko rečeš Bog, da besede pravzaprav sploh niso pomembne. Ne. Pomembno je, da stvari začutiš. Da jih čutiš in da imaš izkušnjo. In da jih spremeš in da dovoliš, da se dogajajo. Ne. In potem, ko sem to naredil, potem se je kar odprl. Potem so se dogajali čudeži in sem lahko samo strmel in se zahvaljeval. Zdaj pa prej ste omenil, ne, da smo tukaj malo, da trpimo, tako v narekovajih, da včasih se morajo zgoditi določene stvari v življenju, ali izguba denarja, ali bolezen, ali karkoli, da dosežemo, jaz rečem, tist kvantni preskok, da gremo mogoče tudi iz teh znanstvenih, iz mentala ven. A ste vi imeli kakšno takšno izkušnjo, da je bil tak preskok, da ste dojeli, ja, tukaj pa je nekaj več. Ja, seveda, osebna izkušnja je odločilna. Ne. Dokler ti drugi govorijo, ne, lahko verjameš ali pa tudi ne, ne. Dokler nimaš svoje izkušnje, tok časa v bistvu boš tisto, kar ti govorijo, pusto ob strani. To je osebna izkušnja. Jaz sem imel tako močno osebno izkušnjo, pač
leta 95, 94 ga je oče umrl, nenadoma, to je bil šok za celo familijo. In v službi, ne, so se mi začele dogajati take slabe stvari, da sem začel sovražiti, ne, ker so me pač omejevali, polena pod noge in tako naprej. No in to se je stopnjevalo in začelo se je težave na srcu in to je pač trajalo nekaj časa, ampak jaz sem tudi znanstveno sodeloval s kardiologi in nisem hotel priti v njihove roke, ker sem vedel, kaj delajo s pacienti. Ne. No in po mi pa sestra reče za prijateljico, kristaloterapija, da rabi samo mojo fotografijo. Jaz sem se temu smejal, ne, bedarija. Ne. No, ampak sestra je bila zelo ustrajna, mi je težila in potem sem mi dal svojo fotko, samo da mi neha težita, ne, da mi da mir in sem seveda pozabil na to. Čez en mesec je Barbara, ta prijateljica, ki sem jo v mladosti kot najstnik poznal, mi je naredila to terapijo, ne da bi mi povedala, ne, nek večer. In jaz sem tisti večer mislil, da bom umrl. To pač se je dogajalo nekaj v meni, predvsem tle okoli srca pa na glavi. Jaz nisem vedel, jaz sem mislil, da bom umrl, jaz sem mislil, da zdaj pa je konc, ne, to je infarkt, ne, ne vem kaj. In sem rekel, nič, naslednji dan bom prišel do kardiologa, do kolega, s katerim sodelujem, da zdaj pa si ne znam pomagati. Ne. No in jaz sem se pol naslednje jutro psihično pripravljal na ta kontakt z kardiologom, pa me pokliče Barbara, pa prav to, pa to sem ti delala, kristali, blokade, ne vem kaj, energije, jaz nisem več razumel, ne, ampak jaz sem rekel, jaz mislim, da bom umrl. Ja, no in pač pa se je opravičila, ampak je rekla, ker si mi dal sliko, ne, si mi dal dovoljenje. In sem se odločila, da bom najprej naredila, pa te pol pokliče. Jaz sem bil šokiran. Moj razum je bil tak. Ne? In jaz sem rekel, zdaj, kaj je to? Je to nek placebo? Je to, kaj se je zgodilo? Ne? In sem vedel, sem šel do Barbare in sva debatirala, mi je dala knjige, naučila meditirati. In takrat se je začel, ne? Takrat sem začel širiti te stvari. Jeste v zavestu verjetno tisto ja, ampak, energijo, ne? Jaz dolg časa nisem dejansko temu zaupal, ne? Sem dvomil, ne? Da, ja. In sem rabil potem še kar, možgani. Še kar nekaj teh izkušenj, ne? Ki so me vse bolj prepričvali, ne? Da te stvari delujejo. In pol, ne vem, čez leto pa pol sem tudi sam delal terapije nadaljavo in to sicer nikoli tako težkim bolnikom pa to, ne? Kolegom pa, ki so imeli manjše težave, ampak stvari so delovale. Mm-hmm. In vsakeč, ko se je kaj tazga zgodil, sem se samo čudil in sem se zahvaljoval, nič drugega, ne? Ker, pač, ker sem vedel, da to nisem jaz, ne? To ne morem jaz. Ne? Nekaj druga deluje skozi vas. Tako je. Nekakšen način, ne? Se mislim, da lansko leto, ne, so tudi dobili Nobelovo nagrado za quantum, ne, ta entanglement, ne? Ki v bistvu tudi opisuje, kako je vse povezano trenutno v tistem trenutku. Ne? In to je verjetno, zdaj kvantna fizika lahko malo opiše, zakaj so določene stvari učinkovite. Ja, kaj pravite? Kvantna fizika se do neke mere lahko približa tem stvarem, ne? Ampak je tudi ona seveda omejena, ker je pač to vse znanost. En kvantni fizik, en profesor iz Beograda, Dejan Raković, tudi zelo duhoven človek, ima holističen center za zdravljenje, tudi sam je šel skozi težke izkušnje. No, on me poskušal prepričati, ne, da kvantna fizika to pa je, ne, to bo pa vse opisal. Ne. No, njegov najboljši prijatelj, Vuk Stambolovič, tudi profesor, pa jaz, ne, so bila na sprotni strani, ker sva rekla, ja, kvantna fizika marsikaj, ne, lahko pojasni. A ne? Se približa malo mogoče. Se približa, ne? Ja, ampak ne, do končne resnice pa ni šansa. Ne? Tako da ja, kvantna fizika je blizu, ampak subjektivni izkušnji ne pride, pride zraven. In subjektivna izkušnja je odločilna. In prej ste lepo omenil
da so vas naučili meditirati. In to je verjetno eden od načinov, kako lahko gremo iz glave v srce, se odpremo kanalu oziroma univerzumu, da prihaja stvari k nam. Da umirimo um, da odstranimo um. Aj bi to bila ena od tehnik mogoče, da priporočate ali kako? No, jaz bi predvsem rekel, da je prva stvar ponižnost. Ne? Da se ne delam utvar, da zdaj, ko bom pa meditiral, ne, bom pa vse mogočno ne, in bom lahko vse naredil, kar bom hotel. In bom lahko... To je tudi zelo popularno v tem bom, času. Ja, ne? Ja, in bom na loteriji lahko zadel, ne, ker bom pač... Milijone, spet materialno. Bom, ja, ne, zelo hitro zapadejo ljudje, ki pridejo na to duhovno pot, ne, v te... ego tripe. Ne? In to ni prava pot. Ne? To je pač napihovanje ega. Ne? In takih je zelo velik, ne? Ki dejansko svoje ego samo še bolj napihnejo, namesto da bi postali res ponižni in hvaležni in se zaveda, da to pravzaprav ne počnejo oni. Ne? Da, ja. Da to lahko dobiš samo kot milost, kot Božjo milost. Ja, in v bistvu ste zelo dobro zdaj povedal, nakazal ta ego. Ne? Karkoli delujemo iz ega, smo se že odstranimo od te povezanosti z vesoljem, z ljubeznijo, ne? Ker ljubezen je nekako, ta, v tej, ki vi govorite, ljubezen je brezpogojna in tukaj ego ne, nima nekega prostora. Na ego mora iti. Ne? Sicer ego je koristna zadeva. Ne? Absolutno, da lahko delujemo v tem svetu. Brez ega dejansko bi vsi unorišenci. Ja. Ampak ja, na koncu ga moraš pa vseeno odstraniti, se mora umakniti. Ne? In tle je ponižnost, ta glavna. Ponižnost, ja, zelo lepo ste povedal, zelo lepa beseda v bistvu. In ego se mi zdi, koliko res opazujem ljudi oziroma človeka skozi razvoj, Je mogoče celo prav, da je na začetku, recimo pri najstnikih, pa ko grejo v svet, da je malo močneje prisoten, potem pa ga vedno bolj odstiramo. Se mora biti. Ne? Tako. Otrok se mora najprej prizemljiti, ne? Tako. Zato da lahko funkcionira v tem svetu, ne? Kasneje ne? Pa lahko razvija svojo duhovno pot. Ne? In zdaj se odlično povedal tudi to prizemljenost. Ker je zelo popularno tudi zdaj meditirati in iti nekam in veliko ljudi se mi zdi, da se odzemlji in niso, kako pomembna je odprtost, srčnost, ampak še vedno prizemljenost, ker smo na zemlji, živimo tukaj sedaj v družbi. Mnoge kar odnese ne? In potem ja. Končajo lahko dejansko v kakšni psihiatriji, ne? Ker pač si ne znajo več pomagati oziroma drugi vidijo, da delajo neumnosti in prizemljenost je zelo pomembna. Ne? Tako da meditacija je lahko hoja po naravi, tako. Meditacija je lahko najljepša. Okopavanje vrta, tako. Meditacija je lahko pomivanje posode ali pa likanje. Ne? En modrec je svoje učence enkrat vprašal, kaj je namen pomivanja posode? Ne? Jasno, učenci so tako rekli, ja, čista posoda, ne? Je rekel, ne. Namen pomivanja posode je pomivanje posode. Tako. To pomeni, da ko pomivaš posodo, si ti. Tam. Pomivanje posode. Ti. Prisotnost. Ti živiš samo zato, da pomiješ tisto posodo. V tistem trenutku ne obstaja zate nič drugega kot pomivanje posode. In to je ta prava meditacija. In to je ta prisotnost tukaj sedaj. Tukaj sedaj. Tako kot smo mi dva prisotna sedaj tukaj z vami. Ne? Vsakem, v bistvu je meditacija in duhovnost nekako, mislim, to jaz gledam tako, kako, na kakšen način delujemo v tem svetu, kako živimo. A je to mogoče tudi ta duhovnost? Ali kako bi mi opisali duhovnost? Kdo je duhovno? Ker to je spet popularno zelo v tem svetu. Veliko so duhovnost in so razne teorije. In je spet tukaj ego in spet zelo programi. Velik, ne? Zelo velik je, ne vem, turizma duhovnega. Tako, ne? Tako. Z ženo so bila trikrat v Indiji, ne? In drugič, ko so bila v Puni. Uh-huh. In tam je Osho, ašram. Ne? In, ja. In ko so tja prišla, so videla, jo, katastrofa. Ne? To je turizem in to tak prav osladna duhovnost. Ne?
In še, ko sva hotla knjige kupati, ne, so jih imeli zaklenene v omari, ne, in nisi smel odpreti, ampak si moral najprej kupati, ne, in potem so ti dali knjigo v roke, ne, tako da, ja, sem bil kar razočaran, ne, nad tem, ne, Ošo, po moje, se obrača v grobu. Se obrača v grobu? To pravimo temo, ne, ampak ja, Ošo je bil tudi kontroverzan in je provociral, tako da ja, imajo pač tudi oni svojo pot, ampak tist ni duhovnost, ne. Na konc koncev, ja, je... Duhovnost je predvsem ponižnost, ne, in duhovnega človeka nikoli ne boste slišali tako javno govoriti in nekaj hvaliti in reči, to je pravo, tist ni pravo, ne. Tega ni, ne. In najbolj tihi ljudje so lahko najbolj duhovni. Najbolj. In to najbolj preprosti ljudje so lahko najbolj duhovni. Absolutno. Ti jih sploh ne opaziš, ne, in pač jih ignoriraš, ker jih ne opaziš, ne. Vidiš pa pač tiste, ki so glasni, ne, kot pravijo mojstri, ne. Ko začneš govoriti, oziroma ko odpreš usta, si naredil napako. Zdaj, mi dva že delava napake, greva iz najnega duhovnega sveta. Absolutno, in lepo, da ste povedali, tudi tukaj je treba malo pozornosti, ker tukaj se lahko te duhovnosti se tudi uporablja za določene namene, lahko je manipulacija tukaj in tako dalje. Tako da je verjetno res tisto, kaj ste vi rekel, ne, vase, v srce, osebna izkušnja, čutenje, prisotnost. Subjektivna izkušnja, jaz bi rekel, da je to ključ, ne, da ti... Vsak je drugače čutiti. Jaz študentom vedno povem tako preprosto zgodbico, da začutijo, kaj pomeni subjektivna izkušnja. Zavest je subjektivna izkušnja. In jaz jim pa pravim, okus pomaranče. Pride do mene nekdo, ki nikoli ni okusil pomaranča. In me vpraša, kakšnega okusa je pomaranča. In jaz mu začnem razlagati, sladka, kisla, podobna mandarinje, ampak malo drugač. Kot limona sem mu bolj sladka, ne, in on to vse razume, ne, ampak na koncu reče, ok, zdaj imam neko predstavo, neko sliko, neko pis. Nek program. Ampak je še vedno ne vem, ne. Jaz ti sicer verjamem, ne, ampak jaz ne vem. No, pa pokličem profesora kemije, ne, kolega, in ta človek je tudi kemik, tako da se lahko pogovarjate, in mu kemik razloži vse, kakšne te sladkori so noter, pa kakšne kisline v pomaranči, vse snovi, ne. In on to vse razume in je rekel, jaz zdaj imam pa kar dobro natančno sliko, ne, predstavo o tem. Ampak je še vedno ne vem. In pa pokličem nevrologa, ne, in on mu razloži, ko grizneš pomarančo, brbončice, nevroni, kjeri deli možganov. Se aktivirajo, kaj vse gori v možganov. In on to vse razume. In na koncu reče, jaz da imam pa res zelo natančno sliko o tem, kakšnega okusa je pomaranč, ampak je še vedno ne vem. No in pa pač gremo na tržnico, branjevka ima tam pomaranče in pač on vpraša branjevko, jaz še nikoli nisem poskusil pomaranče, povejte mi, kakšnega okusa je pomaranč. Pa prav branja, kaj jaz ti tega ne morem povedati, na, tle imaš pomarančo, pa poskusi. In on ugrizne in reče, aha, zdaj pa vem. To je subjektivna izkušnja. In dokler tega ni, dokler je samo verjetje, tako kot je velika večina religije, je verjetje, ker ljudje nimajo osebne izkušnje. In zaradi tega pač pride do teh religijskih konfliktov, ker verjamejo enemu, verjamejo drugi, vsak je malo drugače opisal tisto resnico. Ki je na koncu skupna. Ampak resnica je neopisljiva. Ja, ampak je skupna, vse je... Dejansko te religije so kot oni slepci, ki se držijo slona. En ga drži za rivce, en za rep, en za nogo. Slon je pa še vedno tam. Ja, ampak... Te slepci ga opisuje, eden opisuje pač tisti val, nogo, eden opisuje red, ne, prav slon je drugačen, eden opisuje uhel, eden rivc, opisi so drugačni, ne, ampak so slepci, oni ne vidijo slona, ne, in njihovi opisi so seveda omejeni, tako kot je naš jezik omejen, ne, to je velik problem v bistvu človeka, da ga jezik omejuje, smo pa tako zelo navezani na ta naš jezik, da ne znamo tega preskoka narediti. To se pravi navezanost, ne.
Ja, gremo bolj v nenavezanost, v ponižnost. Verjetje v znanost. In verjetje v znanost. Ne. Tako da vi igrate tudi kitaro, ne, in pojete. Ne. Zdaj, glasba je za nekatere še en način, ki se lahko nekako, seveda aktivira celotne možgane, ampak se lahko tudi nekako, mogoče čez glasbo še tudi povežemo z univerzumom. Kaj mislite o tem? Ja, glasba, jaz mislim, ko pač živiš glasbo, ne, dejansko je to meditacija tudi. Ne. Uh-huh. In to je ena lepših meditacij. Ne. Tudi ples, seveda, ne. Uh-huh. Petje. Tudi pisanje pesmi, ne, je lahko meditacija. Ne. Jaz sem za te Bachove cvetove pisal besedila. Melodije izvirajo iz Latvije, ne. Uh-huh. Te plesi izvirajo tam, ki jih je Irena pač prinesla. To je vaša žena Irena, ne, da povemo. Ona je prinesla, pač ona je bila na mnogih tečajih v Nemčiji, pa enkrat sva bila skupaj tudi v Latviji. Ampak niso pa imeli besedila te melodije, ne, in jaz sem pač pisal te pesmi. In sploh ne vem, odkje je prišlo to, ne, ta besedila. Ne. Jaz sem kar izlilo se je in jaz sem kar jokal, ko sem pisal te besede. Ne. In to je bila ta prava meditacija. Ne. Ko si razum si dal stran, ne, in si pustil, da je steklo skozi tebe, in k temu pa dodaš še melodijo in pride čudovite prave stvari za te rožice. In se lahko samo zahvališ. In se lahko samo zahvališ in tako največji umetniki tudi tako delujejo. Pišejo knjige, pišejo članke recimo, tudi znanstveniki, večina, ne, ko smo že prej malo omenila, dobrih, ne, Einstein, Tesla, ne, to so vsi bili zelo povezani na takšen način, tako, ne. In tako, in tudi recimo, kako so se določene znanstvene, ne vem, znanstveni uvidi na različnih delih sveta naenkrat ustvarili, ne? In so se pa kregali, kdo ima prav, pa kdo je bil prvi, ne? To pustimo, ne? Ne znajo biti ponižni, ne? Da, ja. Ne znajo pač si priznati, ne, da je to dejansko prišlo. In to je v bistvu te osnovne, mogoče, ne vem, zdaj smo spet tam, ker moj razum hoče neki, ne, od te osnovne zavesti, ne, ko si v kanalu in povežeš določene stvari. Tako da, ja. Ja, ego ti je, ne, znanost je polna močnih egotov, tako zelo močnih, da se jim lahko sem smeješ. Ampak je to žalostno, ne, mislim. Ja. Ker pač te egoti potem se povežejo z mediji, se povežejo z politiki, ne, se povežejo z tistimi, ki vodijo ta svet in polje pot pač totalno neduhovna. Ja. Dragi Igor, najlepša hvala. Kaj bi mogoče povedali? Imate mogoče še kakšno tako končno sporočilo za vse nas? Končno sporočilo? Za danes. Ja, nikar si ne domišljajte, da živite v nekem posebnem času. Kot je nek modrec rekel, v časih, kot je tale, se je dobro spomniti, da so bili vedno časi, kot je tale. In naš namen ni spremeniti sveta, kajti fizični svet ne more biti raj, nikoli. Naš namen je sprijeti ta svet. In to je izredno težka naloga, čeprav se sliši preprosto. Hvala še enkrat. Hvala za vso srčnost. Hvala za dajanje, oziroma da delate, kaj delate, da delite te stvari. Da ozaveščamo na kakršnokoli način, tako da še enkrat hvala. Mi vas pa lepo pozdravljamo in mahamo v čudovito noč in se kmalo spet vidimo. Lahko noč. Ja.